Lepo pozdravljeni v podkastu. Jaz sem filmski kritik Igor Harp in danes smo povabili pred mikrofon stand-up komika, pisatelja, prevajalca in podcasterja Boštjana Gorenca Pižamo. Boštjan, lepo pozdravljen. Na podkastu imamo običaj, da goste vikamo, ampak glede na to, da se poznava že iz faksa, predlagam, da se tikava. In... Ne. Jaz mislim, da mora nekaj določena mera spoštljivosti obstaja. Ne, seveda, seveda. To pot na vse med klepetom nihče ne bo presedel. Tako je. A sem da mi dva, meni se zdi edin primer ja. Vsej zgodovini Ljubljanske univerze, da so nekoga presedel zaradi klepetanja. Glej, vsaj filozofske fakultete. To je to, evo. Kot omenjeno, pozdravo, si človek mnogih talentov, lahko bi ti rekli celo renesančni človek. Kar je sicer naslov komedije z Danijem Devitom, tak da dajva začeti s komedijo in humorjem. Kot dolgoletnega stand-up komika in avtorja slovenskih klasikov, najbolj zabavne knjige, ki koristi pri maturi, daj prosim povej, kaj se dogaja z humorjem v popularni kulturi, kje so vse te dobre komedije, ki so včasih bile stalnice kinotov in TV sporedov? Ja, ne vem, kje so. Zdaj so komedije po drobcih v stripovskih filmih, a niso tako, a ni? Mislim, tako je zdaj. Zdaj imaš i tako, kar jaz gledam, pač, a imaš stripovski film, a imaš pa stripovski film, sami iz druge franšize, a ne? Pa, pa če imaš srečo, se vmes kaj presvakano, ampak ne, jaz mislim, da se imaš, ne, komedije vseh vrst od nekih, ki ti dajo še nekaj zraven do nekih tekih pocen na prvo žogo. Se mi pa zdi, da sploh je, se mi zdi, da v zadnjem času, da se avtori pač ne bojijo več toliko uporabljati komedije. Mislim pa se, kada so se jo kdaja. Ne? Sej, recimo, če gledaš, ne vem, satira v zadnjem času cveti. Ne? In to se mi zdi genialno. Ne? Pač ta komedija, ki lepo... Če smem citirati Prešerna, ne, ki se klasike, proži strelice tja nekam navzgor, ne, skozi stratosfero razslojenosti v tolste zadnice vrhnega sloja. Lepo. Številni starejši komiki se pogosto pritožujejo glede politične korektnosti, češ da morajo cenzurirati svoje šale zaradi pritiskov publike ali pa nekih neimenovanih vzvodov. Kaj meniš torej o temu tako imenovanemu woke virusu? Jaz mislim, da pač, če, če si ti naredil šalo, kaj je dobra šala, se te bojo smejali. Če si pa pač naredil nek len stereotip, ki je pravzaprav že znucan in vse, pa ga skušaš zapakirati kot, o, moj bog, lejte to šalo, jaz sem borec za ostaline tiste civilizacije, kar smo jo še poznali, ne, pač, ja, ne, stopil korak s časom, ali, kako bi rekel, se zelo fankašnih teh, recimo, Stuarta Lea, v te ne, ta njegov bit o tem, kako, ne, kaj nekateri komiki pravijo, da oni izgovarjajo neizrekljivo, ne, in potem on tiste 15 minut neizrekljivosti na odru, ki se davi, pač, ne, se mi zdi, da se vidi, kdaj je, ni, bi rekel, nobene teme, ki bi bila, ne, nedotakljiva, je pa seveda način, kako k tej temi pristopiš, kako jo obrneš in vse jaz sem zase presep doskrat pol videl, ne, in tudi je doskrat, ko se praviš, kaj je neka šala, pa ti je cool, mogoče pa vide, ti veš, v kjero smer pela, ampak posled ti zgodi, se rečeš, čak sam pismo, veš, tole se pa tudi lahko narobe razume, pa lahko nekdo, ki se ne strinja ravno z njim, to uporab za svoj nek podpihovanje ognja, ne, si mogoče rečeš, ne, ni, dejmo nekaj boljšega se stati. Se mi zdi, da itak bi moral pravzaprav nekak jad naprej s tem, ne, si super, mislim, da Patton Oswalt je imel tudi en ta bit pravzaprav tema, ne, kako je, da od tega, da pač ni fora izrazja, da ti lahko pač nekdo tudi pač ne obvlada, ne, tega bi rekel, korektnega izrazja, še zmerke, ampak je pa po srcu dober in vsem pač, da so bolj važna pravzaprav dejanja, ne, besede, ne, in tudi v humorju je pač tako, ali je neki, si rečeš, a to je pa premeteno sestavljena šala, pa neče rečem, zdaj recimo Anthony Jeselnik, ne, kjer, a veš, ali je pa to neko poceni nabijanje na rovaš ranljivih družbenih skupin.
Poglej, to zdaj ste filozofsko spremljeno zemem, kar take izraze uporabljam. No, ne vem. Ja. Deva ta diskurs mejkam prizemljiti. Pa poskusiva. Ko smo ravno pri samocenzuri oziroma cenzuri, ti si tudi prevajalec serije literarnih del, ki je med najpogostejšimi tarčami cenzorskega pritiska v šolskih knjižnicah ZDA. Zdaj govorimo o Daveu Pilkiju in njegovih stripih Kapitanu Gatniku in Pasjemu možu. A lahko razložiš, kaj so glavni očitki tem stripom in ali si morda zaznal, da se to prenaša tudi k nam? Ja, zdaj, glavni očitki so pač nespoštovanje avtoritet, ne? Se pravi, vsi te otroški liki, zdaj, Dave Pilkey se pač njegov pristop k otroški literaturi je tako pristop vseh velikanov, ne, pač zdaj, začenši z, če rečemo, te Astrid Lindgren in Piko Nogavičko z Roaldom Dahlom, ne, se pravi, kjer pisatelj in literatura nista neka, brego na nekem pedagoškem pedestalu, ki bi skušala vzgajati mladino, sej tudi, a ne, sej ti podata določene poglede na življenje, ampak so dejansko pisatelji, so zarotniki otrok, ne, se pravi, da kad ti bereš kot otrok, se ti zdi, ja, on me štik, on je z nami, on je z mulci, ne, in tako kot je Pika Nogavička deklica, ki se ji ne da hoditi v šolo, ne mara poštivanke, ne, in tako naprej, ampak je dobrega srca vedno pripravljena pomagati šipkejšim, ne, do ne vem, če gledamo likov v Roaldu Dahlu, ne, kjer seveda tudi niso vsi blesteči oziroma, ne, ampak naredijo tisto, kar je prav, oziroma se ne dogaja še kaj hudega. Tako je tudi v Kapitanu Gatniku, pač imaš dva mulca, ki rišeta stripe, obenem pokata potegavščine in ne spoštujeta te avtoritete, pravzaprav te, bi rekel nekak, nominalne avtoritete, ne, zabrav, avtoritete, ki je avtoriteta zato, ker je nekdo rekel, da ima avtoriteto, neč ni pa naredila to, da bi se s tem to zaslužila, ne, se pravi, to je zdaj spet, če smo predali, ne, tam je cela šola ravnatelj in skoraj vsi učitelji so pač volovškarce, ne, ja, ne, ja, med tem, ja. Medičica je pa pol tako ena, ne, tam, ki pride in jasno, ne, ta mala dva nastavlja ta pakete keča pa pod deske na WC-ju, a ne, premetavata črke, polna toaletnega humorja, kar pač dem v roko na srce, ker se ti 10 let star, kakci, pukci, to je najbolj smešna stvar na svetu. Se zdi, to je še ta nedolžna doba humorja, ki preden greš iz skatološkega humorja v vulgarni humor, ne, v spolnost v to. In seveda, dušebrižnikom to ni bilo prav, a ne, da se take stvari dogajajo. Zdaj, pri nas ni bilo tako, da bi rekel, da bi na ta način kaj zasledil, so se bolj mogoče pritoževali kakšne, zato ker ni jezik povsem pravilen, ne, v knjigah, ne, ker sloh v tem, v, se pravi, Kapitanu Gatniku je pač zgodba o Gregi in Klemnu in potem noter so vstavljeni stripi, ki jih rišeta Grega in Klemen, stara 10 let in tukaj je Dave Pilkey zelo iz sebe črpal, ne, ker tudi in tako Pasji mož kot Kapitan Gatnik stalika, ki je sam ustvaril, ko je bil v osnovni šoli desetletnik in ga je učiteljca zaradi motanja pouka postavila na hodnik, reka tukaj sed Pariš, ne, in je ustvarjal stripe in tudi pravzaprav tam noter je, ne, so, se pravi, napake, ki jih delajo mladi, ja, ne, ko ustvarjajo in se mi zdi pa, meni se pa zdi, da to je pomembno, ne, ker gre dejansko za nekak dodatno spodbujanje otroške ustvarjalnosti, dodatno spodbujanje, se pravi pač, da se ti ni treba bit, da možeš pa zdaj vse, kar boš ti ustvaril, da bo pa tako poštirkano kot v berilu noter, ne, ampak da je važno, da ti razmišljaš, razgibuješ svojo domišljijo, da ti ustvariš, da tudi če je kakšna beseda narobe črkovana, če ti je kakšna vejca manjka, nobene panike. Važno je, da greš. Ne? In Dave Pilkey je potem tudi dejansko to naprej, ok, potem se pravi, kaj smo šli iz, kaj šel v Pasjega moža, ne, ste po dveh knjigah sta Grega in Klemen povedala, da zdaj ona, da sta se pa naučila tudi nekaj slovnice, pa pravopisa, ne, tako da pol so tudi Pasji moži pravilno narejeni. Je pa super zdaj ta nova serija, ki je naredil ta tretja, ki je pa stripovski klub Mačjega mulca, v katerem Petrček, mali Petrček in Milena, oba lika iz Pasjega moža,
Mada za 21 teh žabcev, ki so braci in sestrice od Milene, stripovski klub, kjer se učijo ustvarjati. Ne? Ker je spet dodatno to pomoč otrokom, ne, pri razmišljenju, kako kaj narediti. Ne? In imaš noter od čist črno-belih svinčnikastih čačk do, ne vem, figuric iz plastelina, ki jih fotka, do, ne vem, predelanih teh akcijskih figur, do, ne vem, dve žabici, pravata, one dva nista za stripe in potem slikata naravo in zraven hajkuje pišeta in tudi to. Je, velja, ne? Se pravi, se mi zdi, da je povsod je ta neka podstat tega, dajmo otrokom to kreativnost spodbujati. Ne? In, ja, ampak kar je so not pukci in kakci, ne, spoštovanje, potem se znajdeš na grmadi. Je. Pa dejansko so cenzurirani, ker to mislim, da gre, ta lestvica je poskusi cenzure. Ja, ja, ne, ni, da bi šlo za cenzuro, ampak gre za mislim, pač umik iz knjižnic pa tega. Mislim, da nekaj mi je uspelno, ampak se, če gledaš, pravzaprav tam so vse avtorje, pravzaprav vse neke te kakovostne otroške, niti ne toliko otroške, bolj pa bi rekel tudi mladinske avtorje, ki jih imamo tudi recimo prevedene v slovenščino, so tam recimo John Green, ne, s svojimi knjigami ga tudi, ne, zelo je, ne, se tudi pri nas se je dogajalo to, ne, ponovat, ki je bil kakšna knjiga za Cankarjevo tekmovanje, pa so bile not tri grde besede, ne, in so šli v zrak, ker pač, ne, tiste tri, on pa grdo govori, ja, on grdo govori, zato ker je negativen lik, ne, zato ker otroci, ki znajo brat, ki so prebrali knjig, več knjig vejo, da pač ja, ok, ne, to, on govori grdo, vidimo tudi, kako se obnaša, to ni neka stvar, ki bi jo ponašal, ne, imaš pa te ljudi, ki pač jaz jim rečem, pač to so ljudje kuharskih knjig, ne, pravzaprav, ki so pač v življenju, vsem si vemo, grozno to poprečje, ne, slovensko, koliko ne, ljudi prebere samo eno knjigo na leto ali pa še to, ne, ne. In to so pravzaprav ljudje, ki če berejo, kaj berejo kuharske knjige in oni so navajeni, da tisto, kar v kuharski knjigi piše, to je navodilo, kaj moraš ti delati, ne, in potem prinesejo na to, o, tu ni pa zdaj tako govor, oni pa hočejo, da naši otroci tako govorijo, ne, ne, je prav pokazal, da ni kul ta stvar, ne. Ko smo pri skatološkem humorju, ne, bi morda pričakoval, da bo tega kaj več pri nas, ker je en zelo znan primer, zdaj ne vem, če cenzure ali samo cenzure, Gulliverjeva potovanja, namreč je v prevodu slovenskem, tistem starem, umanka to, da Gulliver pogasi požar pri Liliputancih, tako da se gor polula. Ne? Ja, sej, čas je bilo veliko tega, ne? Pravzaprav se mi zdi več, ne? Da je bilo treba mečken merkat. Ja. A ne? Mislim, da zdaj so tudi pravzaprav v novi Piki Nogavički v ta novem prevodu Nade Grošelj, da je noter ena stvar, ki so jo, je, da tam na neki točki grejo nabirati mušnice, pa jih še nekaj sprobavajo, da mogoče, mislim, da so zamenjali pa z nekimi drugimi gobami, glih tako, da ne ja, mogoče kaj dobro, no, tazga pa bilo, a ne, ni pa ja, da bi bilo, recimo, velik, nekih teh stvari se itak pač dogaja pol že pri ponaševanju, a ne, sploh pri teh stvareh, ki jih prirejaš, a ne, če gre za mlade bralce, želiš, da imajo večjo imerzijo not v besedilo, ampak to je tako, pa mislim, da bi po cele pasu se vendajal, pa mislim, no, da ni več praksa. Ne. No, čeprav to iz nekih varnostnih razlogov, tudi vem, da so Avstralci cenzurirali Pujso Pepo oziroma eno epizodo so prepovedali, kjer Pepa pač ima nekega pajka in razloži, da so pajki v redu. Aha, ja. Ja, v Avstraliji so pajki niso nujno v redu. To ja. Ali te kdaj zaskrbi, da bi podobnega cenzorskih poskusov v knjižnicah bil deležen tudi tvoj strip Šnofjeva druščina, ki ga že dolga leta ustvarjate z Matejem Dečečom za Pil? Ker nedavno mi je moja desetletnica prav s citatom iz Šnofjeve druščine razložila, kako slabo je onesnaževanje zraka in zaključila, da bi odrasli takoj nehali onesnaževati okolje, če bi brali ta strip. Ne? In prav taka sporočila so zelo pogosto na udaru nekih pravičniških, antiprogresivnih bralcev. Ma ne, jaz mislim, da to, kar te stvari, ki jih z Dečekom počneva v Pilu, zdaj že 16. leto, ne? Tako da, ja, tukaj, veš, se si ga tukaj prinesel, sem tle, taj te četrta, zdaj pride petak malo, brezsramna samopromocija, ne?
Ja, se mi zdi, da ma, tudi, se to nisem midva ta prva. Ne? Se dejansko ta je bil nek vesoljski strip, je ta, ki ga ti omenjaš, ki grejo v vesolje, ki se dogaja kar tu prihodnost, mislim, da 100 let naprej in so to pa vsi so pa pač neki potomci Pilkota, Čapke, Šnofija, Pepsi in tako naprej. In grejo raziskvat naprej. In si, to je itak pravzaprav neka ta tema, ki je imel že Mickey Muster. Ne? Se pravi, Mickey Muster, ki grejo v prihodnost, ki je tudi zemlja že čisto nesnažena ne? In grejo pa iskat neke rešitve. Ne vem, te stripi so pravzaprav tako, na mene, ko vprašajo, kako pišem te stvari, rečem, pač napišem tako, kot bi bilo meni zabavno, padam pa eno polovico prtcev ven, ne, ker bi bilo za otroke to preveč. So malo pobalinski, ampak se mi zdi, da vsi ti neki nauki, ki so not, pač jih dobiš tako, spotoma, a ne, se pravi, nisem midva zdaj tle, kot prestrip, da bi bila tam z macolo moralnega nauka pa te udarila po glavi, ampak pač skozi dejanja likov ne, nekak ponotranješ neke te stvari, ki jih pol tudi noter vključaš. Recimo v enem od stripov, mislim, da gledajo tle, ja, Žlobudrava žirija, ne, Pepca pa Čopka ima ta rap band ne, in dela ta piflarske rap komade, ne, ki o stavčnih členih pa o tem, kako ne prepisvat, ne. Kar je bilo super, pa zdaj, mislim, pred 2-3 leti v stripu, ki sta z enim duhom, ki je bil tam iz 70-ih, ki je ujet v enih vili in z svojo učiteljico in more rešiti domače naloge do konca časov, ne, ki ne šteka teh stavčnih členov ono, da lepo pač se poducal par let star komad, ki ste ga imeli in mu ga one dve odrepata ne, in on pol zna zdaj stavčno analizo. Tako da, otroci, poslušajte rap in boste imeli slovenščino 5. Če so še malo pri okoljevarstvenih temah, nedavno je izšla pod okriljem projekta Life Links tvoja knjiga za mladež Hude risinje, pod katero sta podpisana z ilustratorjem Jakom Vukotičem. Zdaj, cilj projekta Life Links je reševanje tukajšnje populacije risa pred izumrtjem. Ali lahko razložiš, kako se otroška knjiga umešča v cilje tega evropskega projekta? Ja, zdaj tako, tle so me povabili z Life Linksa mene in Deso, da so vsak naredila eno knjigo, jaz sem recimo tam prva triada Desa za drugo triado, oziroma še kakšno leto več. Zdaj, situacija z risi, ne, ta moramo, pač pri nas so, mislim, da za časa, pa zdaj ne vem, kdaj, na začetek 20. stoletja ali že prej, so veselo iztrebili vso risjo populacijo. Ne, in potem so se ni lovci zavzeli skup in so sred 70-ih naselili, mislim, da ne, 12 risov so pripeljali, ne vem, z Češke, z Romunije, ne vem, zdaj točno, kje, skaj takrat in jih naselili pri nas. In te risi so se parjeli in so ostali, ampak pač, ne, ker je bilo to pač 12, mislim, da je bilo 12 risov z en, ne, ker so jih tam nabrali, smo počas prišli do, ne, da so te risi bili taki targarjeni, ne, se pravi, en z drugim, ne, vsi med sabo in je pač se je pojavilo zelo velik že genetskih okvar, ne, tako da recimo ta naša populacija imela zelo težave s tem, da z opešanjem srca dogajali so se drugi, ne vem, taki, bi rekel, zanimivi, bizarni, za bizarne mutacije, recimo pred leti so enega risa dobil, ki je imel na mest dveh, imel tri čopke, pa če eno tako malo ekstra ohoj poganjalo zraven, ne, tako da ne, očitno to reinkarnacija, tri glava na nek način ali kako. In zdaj se jih začeli pač pred leti, a ne, spet se, zdaj se ravno ta projekt se je zaključil lani, kot pač z uvaženjem, ne, so še zadnjega pripeljali sem in so pač želeli pač, da to, kar oni počnejo, da ne ostane samo pri tem, da so zdaj risi v naravi, ampak da tudi širša javnost izve, kaj so risi, kako živijo, ne, in da je pravzaprav za mlade je zelo primerno pa pač to skozi literaturo, ne, skozi neko knjigo, ki jo preberijo in tudi, da jo oni lahko potem sami, ne, ponujajo, se pravi, ko pridajo gledati, ne, aha, to so risi, to počnejo, ne, in zdaj dejansko, ne, zaradi tega je tudi ta knjiga že prevedena, ne, se tukaj imam celo, tukaj imam The Mighty Links, ne, z prevodom Toma Smitha, pri založbi Miše je šla ta knjiga in zdaj smo dobili pravzaprav tudi že risanko, ne, Huda risanka iz, kjer sem naredil pravzaprav mečka en del zgodbe, pa ga dodatno tako malo bolj didaktično
So jo pa Invida delali, pa Jože Robežnik je pripovedovalec. No? Tako da je spet ena taka stvar, se pravi, kako mlade je pravzaprav malo pritegant k temu, da se zanimajo za naravo, za živali skozi ene druge kanale, da pridajo in pa da spoznajo, ja, risa, ne? Ker tudi pač, če tako gledaš, lisica, volk, medved, oni so vsaki pravljci. A ne? Se vejo pač, kako je. Pač, če lisica, sama lisica potegne takrat. Ko pride volk, lisica reče, ne, ko volk potegne takrat, ko pa, ko pride medved, pa volk odpira šampanska, to, danes bom pa jaz preživo. A ne? In, risa pa ni, ne? Nimamo ga. Ne? Čeprav je veličastna živa. Jaz sem imel pač priložnost videti enega od teh risov, prejem so ga spustili, ne, kato, ko so jih pripeljali sem, so jih potem imeli, ne vem, dva tedna, mesec, v enem oboru, gor na Jelovci in to je mogočno, to je tako, stojiš, gledaš in se čudiš, ne, in te ima, da bi šel ga počalka, kaj je muca, a ne, sam malo prevelike kremle, da bi si upal kaj taska. Posvetiva se še malo mladim generacijam in branju. Kot ambasador bralne značke si že več let v stiku z mladimi po vsej Sloveniji in jih navdušuješ k branju. Kakšni so tvoji vtisi na daljši rok? Ali to navdušenje raste ali upada in ali so kakšne razlike po regijah? Zdaj, tako regionalno ne bi rekel, da sem tako močno bi bil pet, no, da bi videl, ampak se pa vidi, recimo, pač se zmeri imaš, ne, tudi pri nas je bilo tako, k prve štiri razrede so brano značko naredi 99% razreda, ne, pa je pa konc slikanic, pa kaj preidemo na daljše knjige, se pa zgodi, ne, osip in danes je pravzaprav kvečemu to še težje pravzaprav jih obdržati mlade pri knjigah, ker tekmujemo jo knjige, a ne, z veliko bolj lagodnost omogočajočimi drugimi mediji, a ne, se pravi, ti, kleja, pač danes itak naši možgani so tako veseli, a lahko imamo dopamina, ne, begajo in pač iščejo nove, ne, in ker se pravi, brskamo po internetu, ker skačemo, ko gledaš, ne vem, TikTok, a ne, se pravi, vsaki 10 sekund nov film, čak 15 sekund, ali kar kol, ne, možgani skozi dobijo neki novega in si ho, ne, v sreče. Pač, pri knjiga je pa pol nek tek na daljše proge, a ne. In tukaj je pravzaprav, kako mi zdaj otroke, mlade, prepričati, da so knjige vredne njihovega časa. Ne, in truda. Predvsem truda tudi, a ne, ker pač za knjigo se moraš potruditi in tukaj je od tega, da je malo razložiš, pač, kako je to fino knjigo vsem brat, ker te nauči, kako se osredotočaš, ne? Da pa, ker se moraš učiti stvar, ker ti ni všeč, se znaš osredotočiti, pa si jo škit naučil, pa že lahko predelati stvari, ki so ti zanimive. Ne? Do tega seveda, da jim ponujaš knjige, ki jih bodo tudi tematsko nagovorile. Se pravi, in tukaj jaz mislim, da imamo, da sodobna slovenska literarna produkcija, avtorska sodobna slovenska, pol, tudi mislim, bi rekel, prevodna produkcija v Sloveniji otroških najstniških knjig, da je pač, da lahko otroci mladi berejo tisto, kar je, bi rekel, vrhunec ustvarjanja trenutnega in se mi zdi, da pač je super, da si, ker jasno, v šoli mora, pač v šoli se ti učiš o zgodovini literaturi. A ne, se pravi, moraš nek kanon predelati, ne, kjer si misliš, čeprav, recimo tle, jaz sem mislil, kako, kaj moj otrok je letos dobil v šestem razredu Lukec in njegov škorec. Ne, pa če so zame, je Lukec in njegov škorec, edin spomin, ko sem je ohranil, je ono zavijanje matere v jadro, ne, v to platno in kako jo obtežijo s kamni in kako gre, a veš, in to je bilo meni, kao to bo bral zdaj, a ne. Yeah. In pač on bere in je tako, pač kaj, ne, tri, štiri pogledajo, ej, zanimivo. Ja, zanimivo, ne, pa sem malo čakal, pa je bilo, ja, se zdaj bil pa žalosten del, ampak se je pa je bilo v redu, ne, ko on je pa prišel, pa je oči jaz srečal, pa, tako da dejansko jih tudi, ne, nagovarja, ne, je pa jasno, ja, da velik kraj berijo tem in zdaj imaš, ne, se pravzaprav stvari, ki govorijo o družabnih omrežjih, o bullyingu na internetu, ne, s čimer se soočajo, o pasteh, ki ti jih postavlja splet pač v tem, da od tega pač
kdo je lahko na drugi strani, do tega, mm-hmm. pač kako ti svojo podobo razumel, spreminjaš za to, da bi drugi videli, kaj si je, pa kaj se to resnici dogaja. Ne? Zbrav, yeah. Vse te neke stvari so zelo velike, tudi bi rekel, razmišljanje, da te mlade generacije zelo, da imajo že to prvo vzgojenje. Recimo, mi smo se še morali naučiti, sem zdi, malo starejši, da se papirčkov ne meče po tleh, ne? Da žečilna yeah. navrži. Mali imajo to zdaj že, a ne, tako, ka, če smem kolega citirati, enkrat pravo, ki je imel kamasina, ki je že v gimnaziji, rekel, jaž, in pa je grem jaz na žuri skrt in pa nazaj grede se oni pogovarjajo pač, a je mleko v redu pit, ali mandljevo mleko v redu pit, ali mandljevo tudi vse, kjer ob drugo, a veš, tako pač, take debate imajo, ne, nekaj pravzaprav, a veš, in sva spet mogoče pri teh stvarih, ki sva jih prej, ne, se pravi, pri temu, kaj je woke, oziroma kaj ni, ne, oziroma, kako te stare generacije, jo, neč se ne smemo, ne, pač dejansko se mi zdi, da je en velik ta bil premik v mentaliteti, da mlade pravzaprav sploh, da se tudi bolj kot mi zavedajo pravzaprav neke te krhkosti sveta, v katerega so se rodila, ne, da mi smo mogoče vse še malo, pa se če gledaš, že sam rekel 15-20 let nazaj smo, je veliko bolj tako optimistično vse skup zgledali, ne, na nekaterih področjih in na vglavnem. In tako da recimo tudi to je zelo velike nekih teh tem mladinskih, ki se ukvarjajo ali z nekimi distopičnimi prihodnostmi, z različnimi odmiki, v katere se lahko pravzaprav svet prevesi. In poleg tega pač, da se da mladim, ne, te stvari, sem pa zdi tudi pomembno to, da se mlade pol nagovarja, da jim daš nekaj več. Se pravi, ali je zdaj to tako, kot mi delamo, ena gruča ustvarjalk pa ustvarjalcev z brano značko, kjer hodimo po šolah, kjer mlade navdušujemo za branjem, predstavljamo svoje delo, pokažemo, kaj se lahko skriva v knjige. Ali so to zdaj neka srečanja, ki jih, kjer avtorji prihajajo, ne, zdaj to se zgodi v okviru knjižnega sejma, ali recimo, ne, zdaj bojo bralnice pod Slamnikom, ki jih organizira založba Miš, ne, ker oni se res potrudijo, zmeri dobijo tudi kakšnega od tujih prevajenih avtorjev, ali je to recimo genialna stvar, je ITN, ne, festival, ki ga dela ta Vodnikova, pa je mladinska, tudi kot mladinska zdrava, pač ne, Alenka Veler je ena od pobudnic, urednica tam, se pravi, kjer mladi sami, ne, obravnavajo literaturo, se pogovarjajo o literaturi, sami izbirajo, dobijo goste, jih, to se zdi pravzaprav sploh pomembno, da so te neki, da tudi med mladimi so te potem, ki so lahko navduševalci, ne, za naprej, ker, veš, se mi te pisatelji, ki pridemo, ja, pa sem to, se mi zdi, da smo tam do enega 12, 13, 14, jih ja, navdušujem, pa kaj se pa ti najstnik, pa rabeš vrstnika, veliko bolj boš vrstniku verjel, ki ti bo rekel, ne, zdaj, če ti bo en vrstnik, ej, to se pa splača, veš, to se pa splača, tole knjigo prebrati in tukaj je, tako da se mi zdi, skozi pravimo mladi, kako bomo mlade ohranjali, če gledaš odrasle, a ne, pa se smo prejuno cifro povejali, bolj bi mogli tle, ne, ja, koliko je grozno, a ne, je pa tudi res, ti se lahko trudeš kakorkoli, otroku daješ, bereš od malega, ga obkrožaš s knjigami, ne, pa se pol na eni točki odloči, ne, zdaj se mi pa nada, ne, ampak mogoče tak nasvet, recimo res, za tiste starše, ki se trudijo, ki želijo, ne, se zdi, kaj je najpomembnejša stvar, kako vzgojiti bralce, je to, da jih učimo z zgledom. Se pravi, da tudi otroci pol nas vidijo, kdaj brat. Se pravi, da nismo mi v nekaj rečel, pejc zdaj brat, jaz bom pa obes na telefonu, a ne? Ampak ne, da tudi vidijo, ne, to, ne? In pa seveda smo spet pri temu, domača knjižnica, to je pravzaprav nekaj, kar bi bilo super, da bila realnost, v resnici je to zelo velik privilegij, a ne? In zdaj hvala Bogu pri nas za, pravzaprav za mrežo splošnih knjižnic, mrežo šolskih knjižnic, kjer lahko mladi stopajo v stik z literaturo. Zdaj, kot prevajalec si najbolj poznan po fantazijski literaturi za odrasle, da še malo preklopimo, predvsem po Igri prestola v seriji romanov Georgea R.R. Martina, čeprav, naj podarim, si prevedel še cel kup drugih zanimivih knjig, za dobra znamenja si prejel nagrado Mednarodne zveze za mladinsko književnost in
še cel kup. Ampak prav igra... Ne, zdaj je konc nagrad pa. ampak prav igra prestolo je tisto delo, ki je fantazijski žanr približalo odraslim in tvoj prevod je vsekakor pripomogel k temu. Zakaj meniš, da ni prej to že zagrablo odraslih? Da so zmaji bili neki... Ne, se mi zdi čist, mogoče, da je tematsko, pač je... pokriva neke druge stvari, oziroma z druge strani osvetli neke konflikte, kot jih je Tolkien. Ne? Jaz zdaj znam pač, jaz sem na konc srednje šole, jaz sem začel brati Pratchetta, meni je bilo to pač, se pravi spet, ker mi ni bilo tako važno, da je fantazija, ampak važno, da je bil humor, satira, ne? Vsi te elementi noter. In Tolkiena sem pa polene dvakrat sem ga skušal prebrati, pa mi ni ratel, ker sem ga mislim, da prepozno se stopil. Se zdi, da Tolkien je neka stvar, ki jo moraš tam do 20-ga moraš stopiti, da te res posrka vase. Ne vem, da pol je že, pa, ne bom rekel, da je enostavne, že sem pač neka druga senzibiliteta je znotraj tega. A ne? Pa čeprav se je temačna knjiga, ne? To ni zdaj, da bi rekel, a ne? Pač je pisana, a ne? V skozi spektar, če gledaš in druge svetovne vojne, posledic, se pravi je, a ne, zelo, zelo, ampak se zdi, da vsem je viden ta nek Tolkienov pač namen, da on ustvari ne, Britancem neko mitologijo lastno, a ne, se pravi, kjer pa moraš potem zelo posegati po arhetipskih likih. Ja. Ne? Se zdi, tukaj je pa zdaj, pa je pa Martin, ne, Martin pa kaj ima, Martin ima pa spletke, Martin ima seks, a ne, Martin ima seks med familijo, zmaji so tako nek, zmaji so tam šele, ne, nek, ki pridejo in je velik bolj ta razdolika, ne, tudi mogoče to, a ne, ker... Tolkien je jasno, ne, pač Tolkien je postavil temelje vsej zahodni fantaziji potem, ne, kjer, kjer se je ravno z Martinom pa z drugimi tle v 90-ih zgodil ta prelom, ki niso več delali jih vsi po njegovem kopitu, ne, kjer pač Tolkien je bil toliko dober, ne, da je pravzaprav na nek način je preklel mal fantazijo, ker so vsi potem ne, brzkaj, so bili vilini, si bili taki, ka pre Tolkien, kaj imaš te so taki, ka, ne, in si ni bilo toliko raziskovane, ker je on pač tako močno to postavil. In Martin je pa ja, te njegove ne, knjige se tudi pač zgodbovno, kaj gledaš, se nekako pokrije, bi rekel, prekrivajo s tem usponom, bi rekel, te zlate dobe televizije, ne, kjer so, kjer ti nimaš nekih junakov več. Ne, se prav, tako, kaj si pomil Sopranove, ne, pa v Lostu, pa pod Breaking Bad, pa vse te nekaj, pa na koncu koncu tudi Igra prestolov, kaj je nastala potem, ne? Je, se pravi, da imaš veliko več teh moralnih sivin noter, ne? Se zdi, da pač pr Tolkienu vse ni tok sivin, pr vseh se zdi, da je bolj, pravzaprav gre za te notranje boje ljudi, ne? Ampak je predvsem bolj tam tako pač, a sem jaz sposoben to narediti, ali bom ne, to naredil, ali se bom zlomil, a ne, medtem, ker tukaj Martin je pa res celo plejado likov, ne, in ta njegova mojstrska sprosa kako ti en lik skozi oči, ne vem, spremljaš skozi oči dveh, treh drugih likov in si ustvariš sliko o njem kakšen in potem pa dobiš njega kot pripovedovalca in ti čist obrne, ne, zbrav, on je pač mojsterski res pripovedovalec, to formo pač vse tako, če gledaš, ne, dejansko je, lahko bi rekel na nek način, da to biti ni to roman, kot je serija prepletenih kratkih zgodb, ne, ker so ta poglavja, ki jih piše skozi gledišča določenih literarnih oseb, ne, so vsa res tako zaključena, ne, in skačeš levo desno, si počas sestavljaš sliko, loviš nedoslednosti, ne, seveda, ker pač spet nimamo zanesljivega pripovedovalca oziroma si vsak prikraja, ne, tako, kakor upašen se mi zdi, da je bilo tukaj to, ne, pol, ker se je pa zgodu TV bilo pa pač ja to, ne, in vizualno hudo in seveda jasno, glih to, je bilo pol teh nekih kočljivih, ne, trenutkov, da je mogoče tudi folk, ki ni
Gledal glih fantazije, da je še, kaj pa to, ne, a igraj se z njeno zadnjico, o, kako hudo, ne, in, pač, ja, ne, pač je bilo vse skup in, čeprav je res, ne, tle se že od prvega sezona predstavili, pač, da je ta svet, ki je zaživel na televiziji, imel veliko manj magije kot ta svet v knjigah, ne, da tam je veliko bolj podoba nekemu srednjeveškemu svetu, kot pa razrez tiste neke mečke na obrobju, ne, malo magije med tem, kaj tle v knjig pa res skozi bolj prunica noter v glavno zgodbo in se veliko bolj opleta. Ja. Zdaj serija, ki se že omenila, je bila globalen fenomen in ti si jo gledal še bolj poglobljeno od večine, ki si ne nazadnje je bil tem seriji sprva posvečen tudi podcast Glave, ki ga ustvarjate z Anžetom Tomičem. Kakšno je bilo tvoje mnenje o koncu serije in ali pričakuješ, da bo v zadnji knjigi, ko jo boš končno dobil prevod, kaj je spremenjeno? Ne, meni se zdi, da ta zaključek serije, ki je na konc šeste sezone, ko se Daenerys ukrca na ladje in potem spremljamo te ladje, kako plujejo proti zahodnem, je super, ker ti pusti vse odprto, ker pač vidiš, zdaj gre tja in potem si sam naslikaš, kako kaj se tam zgodi. Mislim, ne vem, ne, kaj, ma, a, tako, jaz sem še tako v sredino sedme sezone, zdaj, pa sej vejo, kaj delajo, sam pač ja, videl se malo, da se je bilo ustvarjalcem, ne, ta Glandija, mogoče malo sta bila zasičena, malo preveč, zdaj ne vem, pač to so zdaj vse neke špekulacije, malo ego, pač da nista, da hotele prepustiti nekomu drugmu, ki bi to pelal, da predvsem problem, da se mi zdi, da ne, da določene stvari, ki bojo, ki so se tukaj zgodile, da bojo tudi v knjigi, ampak da se mi zdi, da bojo tam bolj sprejete, predvsem zaradi tega, ker bo več, si bo, o moj bog, kako to, da se ironično sliš, ker si bo Martin vzel več časa. Zanje. ja, ne. In da, pa tle je bilo pravzaprav na koncu, ne, sem prav, ta velik tega, ne, kar je bilo mogoče tudi, kar nismo prej še omenila, je to bilo pravzaprav, da v tej, da v Igri prestolov ni nihče varen. Ne, sem prav, da to, če mora pač Britanci rečejo plot armor, sem prav, ne, da imaš ti zgodbovni oklep, ne, ker si ti pomemben za zgodbo, pač tukaj ne drži, pač Ned Stark, ki ga postav tako, pač ti greš to reči, on je glavni lik, on je tukaj le ta steber, okoli katerega, ne, se bo vse sukalo, ne, in potem prideš in mu glavo ceko in ti greš, in ki si vajn rečeš, ne, nismo videli glave, kako se je zakotalila, to je neka forica, ne, in greš naprej, ne, ni več njegovih po glavi, kako, ne, se pravi, je bilo tukaj, ne, na koncu si lahko dela, kar hoče, premočen si teko 50 kilometrov, pred 20 pod nič, tudi pljučence, ne, nekaj pljučence z nosa iz smrkla dobo, padeš s prerezanim drobovjem v reko, polno fekali, kaj bi to, mehem popihaš, vse se pocel, antibiotična sapa, to imamo, ne, pač, pa neke stvari, ki se pravzal, niso bile več, zliki konsistentne, a ne, ampak so bile delane pač za to, da folk gleda reče, a, to je rekel, da pač, dejansko se mi zdi, da zadnja pa sezona, pa zdaj, ok, če gledamo še, recimo, če drug del zadnje sezono, tisto pred bitko, tist del je noro, kako je tist narejen tam, ki se konča s tem, da ko Jamie Brienno povišal viteza, pa vse ta napetost, kaj, tist je noro, ne. Pa je pa pač, pa je pa tako pravzaprav, ka, vsak bi gledal, alo. A veš, ten svedom bo prišel, bo rekel, good morning, a veš, te bo to, tle bo prišel Tyrion, bo rekel, aha, kok, a veš, tam bo prišel mezinček, bo rekel, spritka, ne, te bo prišla, prišel bo Jon Snow, bo rekel, I don't want it, ne, že indubitably. Tako, pač, leno in je škoda, tako dejansko, jaz priznam, pač mene ta konc toliko pobil, pač TV konc, da govorim o tem, kaj so za Eurona naredili. O moj bog. Ne. A veš, mene res tako, jaz nisem bil kaj več sposoben od začetka gledati. Yeah. Da bi rekel, a veš, zdaj bom pa šel, pa pogledal prve 5-6 sezon. Ne, sploh tako me, ne, no, ni, veš. Ojoj. Zdaj, poleg prevajanja literature si nedavno vstopil tudi svet gledališkega prevajanja. In za aprilje napovedana premjera drame Cyrano v režiji Tina Grabnarja. Ja, tukaj pokaže ta
Ja. Take dobiš, ne, to je delovno. Ja. Ni fancy naslovnica, je pa hud tekst. ampak kakšna je razlika med prevajanjem pač knjige in govorjenega jezika? A je ful prilagoditev treba sproti med vajami, ko vidiš, kako izrečajo igralci, kako režiser si zamisli? Ja, zdaj tukaj to samo prilagajanje pol med vajami, to je potem itak domena režiserja, lektorice in tako naprej. Jaz se pač tukaj, sem pravzaprav, specifika tega besedila je, da je skor celo v verzih, imaš rime, imaš asonance in pa, da se ful preigrava z različnimi plastmi jezika. Se pravi, da imaš od nekih vulgarizmov do visokih okinčanih besednih zvez in tako naprej. In tukaj je bilo pravzaprav nekako mi največje bilo, kako ujeti te različne govorice. No? In tukaj moram tudi povedati, res dejansko sem imel res srečo, ker sva delala tudi z lektorico iz drame, ker sem pač, da dejansko, jaz sem, ko prav sam sem rekel, pač jaz to prvič zdaj delam, ne, a bi lahko mogoče, ker bom imel en del preveden, pa da greva čez, a ne. In sva šla in sva potem dejansko po vsakem dejanju, ker sem ga imel, je to, in sva sprotoma pol, jaz sem glasno bral, tako da me ona že tudi lahko upozarja, a ne, tale beseda se drugač naglasi, a ne, tle je uno, ali mogoče, oh, tale soglasniški sklop je malo težko izgovorljiv na odru, ne, nekaj. Drugega, do tega pač, da sva nekako iskala skupaj, mi je bilo res nepredstavljivo pomoč, ko sem rekel, ok, se pravi, ta je zdaj tukaj nižji iz kmetov, ki pride in ga tudi zaradi tega zafrkavajo, on bo bolj pogovorno, ne, se pravi, kakšne besede, kakšen besednjak bi imel on, pa ima še enega, ki ima, ki se lom z rimami, ne, se pravi, tukaj pač to je ta družba. To moram povedati, se pravi, ta tekst, ne, Martin Krim, pa oni so ga pač prosili, da predela, ne, prav specifično za postavitev, kjer je James McAvoy, ne, je igral se ta iz, ja, in ne, je naredil pač dejansko stvar, ki se dogaja, ne, v času se ravno, ampak so prav noter debate o vseh nekih teh družbenih vprašanjih, kulturnih vprašanjih, ki se dogajajo danes, ne, od v integralnem tekstu noter, ne, ker za je zelo dolg tekst in za uprizoritev so ga krajšali, ne. Recimo imaš noter od te od politične korektnosti do kulturne apropriacije, ne vem, česa vse še, pač polno enih takih stvari, ne, bilo tako super, ker sem potem se tudi malo poigravo, nekaj tak kakšne stvari daš, ne, verze v tukaj in zdaj, ne, tudi tematsko, kar nekaj, kar razlaga z nekimi, kako so ti meceni, ne, kako rabeš ti mecena, da te podpira, da lahko sploh ustvarjaš, ne, tako rat ali nekam, no, ne, norimo, tako nepovratna sredstva. Ne. Je bil res pač, je pa totalno nekaj novega, pač ok, se prej sem prevajal, recimo, ne, jaz sem prevajal za Brilliantino, za musical, to, kaj je Franco produciral, ampak tam sem jaz prevajal samo govor, ne, besedila je Domicel prevajal, pesmi in je bilo spet nekaj druzga, ne, se pravi, pa spet nekaj druzga je zdaj, ali, redem, če primerjam, ker sem pisal tekst za naju z Nikom, a ne, za reformatorje na odru, kjer spet, pač, besedilo nastaja, malo ga jaz napišem, malo skupaj na vajah, malo, in je pravzaprav tudi malo sen sploh, kako je napisan, ker važen, da mi dva kot igralca veva, da se mi dva znajdeva, a ne, tukaj pa je potem tudi malo tega, se pravi, kako delati, se pravi, kje smo imeli, kje bi delali, se pravi, ali bomo imeli namenilnike na mest, ne, določnikov, določenih legah in pač povenenih teh stvari, ki jih moraš, ampak v končni fazi, pač, pol, ki je bilo dan, pač, ja, je tle tako, ne, jaz mislim, zdaj, če bi bil jaz res tako, da bi bil to integralen tekst, da bi ostal, bi verjetno pol tudi malo bolj bil mogoče kaj picajzlast, ne, ali pa še kaj demo zdaj, če se vse postavlja, ampak ker gre tukaj dejansko za priredbo, za določene, z določenimi posegi v tekst, je pač pravzaprav tiste, pol, ne, kar oni priredijo besedilo. Ja, ja.
Ok, zaključiva z družabnimi mediji. Od nekdaj spostavljaš trende oziroma sodeluješ pri spostavljanju trendov na področju spletnega druženja, rečmo temu, bil si pomemben član legendarnega Jokerjevega foruma Mnenjalnik. Nekaj časa si veljal za človeka z največ prijatelji na Facebooku v Sloveniji. To pa dvoma, res? Ja, ja, mislim, da se te enkrat na radio tak predstavlja. To bo, ja. To ne. z glavami sta z Anžetom v mreži Aparatu sorala podcastersko ledino. Slovenski klasiki pa so križanc med internetom in literaturo. Tako da ti nam povej zdaj, kaj meniš, da je naslednja stvar, naslednja velika stvar na obzorju. O moj bog, ne vem, da bojo podcasti s časom, a spet sam audio. Ne, ne, veš, vice tle spet neka z generacijami, ne, generacijski res, pravzaprav pač meni je, ko mi najo so že dem tudi kdaj sprašvali, če bova, ne, pa videl sem, da zmeri pač za glave pač tle, video ne prinese nobene dodatne vrednosti, se izdel tam. Pravzaprav, ker, a veš, pač ti imaš, midva se pogovarjava, dosti je, da slišeš itak podcaste, poslušaš, kaj hodaš, ali kaj si v avtu, ali kaj pucaš, ali ne vem kar. No, kol... plus, da tam bi potem moral še vmes dati klipe iz serije, da bi imelo smisel. Smisel, ne? Ja, ne, recimo, če bi imel kaj tazga, ja, ja. Ne, da je neki, da je dodatno. Potem se mi zdel, tako da ne, ampak zdaj se pa itak vse premaknal to, kar veliko ljudi, ne, pač na YouTube-u spremlja podcaste. In vse je po svoje dodano že to, ja, ne, da ti vidiš nekoga, ne, kaj je sploh recimo te podcasti z gosti raznimi. Ne, in konc konca sem tudi jaz zdaj začel z tem z Šparovim podcastom po mojem okusu, kjer tudi delamo video, ne, pa kjer mi pa gosti na konc sandvič naredijo. Tako da to je dobro, jaz ne vem, tist le sem sam vodo dobil, a ne, Igor, tako da je pa dobra, mehka, ni preveč ja, trda. Ja. Ja, ne vem, kam bo šlo naprej. Jaz se mi zdi, da mogoče celo varianta, da se bomo malo odmaknali dol z družabnikom. Meni se zdi, da bi to rabil, ker so taka fina cokla za pač zaposlevanje možganov s tem, da nič ne delaš. Ne? Oziroma, pravzaprav, kar ti dajo, je to pač, da ja, pomagajo ti, da si ogorčen, da se ogorčiš in lahko ne, potem pravičniško bentiš nad stvarmi, ker si jih videl pravzaprav samo v drobcih, samo v fragmentih in niti ne celih, ampak lahko si ne, izražaš svojemu realno superiornost. Pa se zdi pač tudi s tem, pravzaprav z grezničarstvom, ki se danes pojavlja povsod. Ne, pač nismo takrat, evo, ko si omenil Mnenjalnika, ne, mislim, pač tam je nastalo, ne, kdo je to prijavil prvi, ampak pač internet ni čaroben kraj, ne, pač, kjer stvari nimajo posledic v resničnem življenju, ne, ja, še zmer je pač to in, a veš, meni pravzaprav je strah, da vas, ker pač res sem Twitter sem čist tako pustil, ker čeprav je res, da tam imam pač nek mehurček, ki ga grem, pač pa mi nesreča ne upadajo primitivne stvari noter, in mi zdi, da pač, če so ljudje, ki se tako pluvajo pa spušajo sketne na internetu, če so taki tudi resnične življenje, o moj bog, oziroma, že tako veš, pa da ti povem, če ne, se to sem pa na internetu, ne, sorry, da pač ni. Ne, ne gre, se zdi, da pač tukaj bi, kam bo pa šlo naprej, jaz sem kol nisem bil res čisto prvi, jaz nisem ta pač Jonas, ne, ko pride, ko on zavoha, on pre... Zdaj bi mogel, ne, Jonasa vprašati, kva počne, veš, zdaj Jonas je verjetno zdaj na nekem, če je na nekem obskurnem omrežju, nekaj, kjer so 4 ljudje, to bo čez 5 let, čez, veš, bo milo. Tako da, jaz sem zelo hit pol, pa s temi družabnimi omrežji je bilo tako pač ta moja prisotnost, je bilo to, da sem zelo hit pogruntil, pravzaprav, kako je ta Twitter, na kjerega sem prišel sam zaradi tega, ker me je zanimalo, kva Steven Fry tam objavlja. Pa sem se prijavil, pa sem pol pozavil, pa sem pol ne vem, čez kakšen let prišel nazaj. Čisto zato, ker me je, sem pogruntil, koliko je, pravzaprav, Twitter je narejen za one-linere, ne, za te enovrstične šale, ne, in za... prej, ko sem se še bolj, bi rekel, s to neko politično komedijo, satiro, pa s tem bolj ustvaril te neke stvari, je tudi to pravzaprav pač, ko ti greš na Twitter, imaš tukaj in zdaj šalo. Ker je, recimo, če je za odrš paraš čez 2 tedna, sem mena več spolnil. Yeah, kaj je bilo takrat, kaj je bilo to, kaj je on naredil, ne? Pač je za tukaj in zdaj, ne, da lahko. Pa se zdi tudi na začetku je bila ta skupnost twitteraška, tako...
Ja, da, pa dobro, se zdaj, če smo tlele, a ne, blogos, a ne, blogos, kjer smo pisali bloge, ne, kjer smo bili še bolj gostobesedni, a ne, preden nas je Twitter naučil vse skaj po 140 znakov, na 140 znakov uklestiti, se zdi bilo tudi ena taka, veš, pa smo se pa si imel te neke blažiče, pa srečanja, pa so se ljudje veš, spoznavali, pa komentirali, pa so nastajali določeni mihurčki, določene grobaci, tako kar tudi pa, ne vem, v začetnih letih Twitterja, ki je bilo pa, danes je pa evro za nas, smo pa vsi gledali, pa zabavljali, ali pa še take stvari, ker je bil, pa se pa je pa pač politika prišla, pa zvlekali za sabo vse tja v eno močvaro. Dobro, hvala ti za to druženje. Boš imel še kak stand-up, pripravljaš? Povej nam še kaj o tem. Zdaj sicer za konec marca s kolegi mi je prav všeč, ko bomo v Blue Note v Domžalah, bomo s Taretom, Sašatom pa z Rokom Bohincem, pa bomo kar po nekaj časa spet impro. Bomo imeli en impro nastop in je super, ker sta in tako Sašo kot Rok sta bila oba moja učenca. V Šili sem jo jaz uvajal v svet impro in mislim, da nazadnje smo trije tako sami igrali pred 12 leti, zdaj pa spet, pomestno smo imeli še nepar, ampak tako, zmeri drugi, tle smo pa mi trije, pa zdaj bo še Urh Mlakar zraven kot glasbenik, to stand-upa nimam nekaj, tako da bi rekel, zdaj neke predstave v paci, trenutno sem bil to pravzaprav, no, da od začetka aprila razen v mezu unim tednom, ko sem v Bologni, ko grem na sejem, kjer je Slovenija letos gostja, sem pravzaprav pol do, mislim, da je 12. junija, sem vsak dan na eni osnovni šoli, pravzaprav, kjer skrbim za to, da bojo otroke navdušem, da bojo kakšno knjigo več prejeli, ali pa kakšno knjigo prejeli, dajmo reči tako. Tako da ja, ni neki tazga, bi rekel občem, bolj se mi zdi, da to, no, ta huda risinja, ker sva že omenila Šnofjeva druščina, pride tudi k malu, pa eno lušno slikanico sem tist pa ne točen, kdaj bo, sem pa za Škrateljc spet delal, za kjer sem do zdaj pač delal stripe, sem tudi naredil eno slikanico, ki jo Damjan Stepančič ilustrira o temle Primožu Trubar, oziroma mislim pač, te oni imajo te doživljajske slikanice, kjer imaš pa po te hodijo, ne, in sem eno naredil več, kjer malo zvemo, zvega spet Tamalija, nekaj v Trubarju, ne, skozi zgodbo. Ona pa še nekaj kupenih prevodov zabavnih, no, se zdi tako, da bo po različnih založbah. Zdaj le bo tudi, to vem, da otroci jih zanimajo zmeri, pač najbolj pogosto vprašanje je, jaz pa pač tisto šalo, ne, da pač najbolj pogosto vprašanje na šoli je, kaj ga dobiš je, gospod pisatelj, kdaj ste se rodili, drugo je gospod pisatelj, kdaj ste umrli, ne, ker pa če hočeš biti prav pisatelj, rabeš me dve letnici v berilu, drugače si fejk. Ampak dejansko najpogosto je, kdaj bo na opasi mož, to so zdaj pač to je, kdaj bo na opasi mož. In mislim, da marca izide v ZDA, oziroma pač po celem svetu globalno, ne, angleška verzija in bomo zelo delali, da bo čim prej potem tudi, no, v slovenščini. Tako da ja, 12. pasi mož bo škrlatni dlakač. O, lepo. Evo, to. Ok, najlepša hvala, ker ste nas spremljali in nasvidenje. Dio.